Prvi nacionalni program za mlade. V Črnomlju v teku več naložb. V Novem mestu odmeva jazz. Lepo pozdravljeni. Obdobje krize je pokazalo, da so ena najbolj ranljivih skupin mladi. Brez sistemskih rešitev ne morejo dobiti priložnosti ne za delo, ne za samostojno življenje. Zato je prvič v samostojni državi nastal nacionalni program za mladino. Javno so ga predstavili v Mladinskem centru Krško. Namen programa je zagotoviti med različnimi resorji usklajene ukrepe glede problematike mladih. Do zdaj smo imeli namreč sektorske politike, ki si ponavadi niso še v štric, ki so še vsako svojo smer in so celo včasih škodljivo vplivali na tiste ključne cilje, ki jih želimo pri mladih doseči. Nacionalni program je vlada že potrdila, v pripravi pa je izvedbeni načrt, v katerem bodo konkretno opredeljeni ukrepi in sredstva za vsako področje. Akcijski načrt bo tisti, ki bo natančno povedal, z katere proračunske postavke, katero ministrstvo, v katerem obdobju in za kak cilj. Tako da bo treba počakati še 3 mesece po sprejemu v državnem zboru, da bomo imeli jasno sliko, kateri bodo tisti ukrepi, ki bo ministrstvo uporabila za zasledovanje ciljev. Največje spremembe bodo na področju zaposlovanja, napoveduje predsednik Urada za mladino. V Posavju mladi predstavljajo četrtino populacije, služb zanje pa ni. Tudi mladi iz Slovenije, ki odhajajo na Evropsko prostovoljno službo v tujino, jih mislim, da je približno tretjina jih tudi tam ostane. Tako da bi rekel, da dost mladih išče priložnosti drugje, ali zunaj regije, ali zunaj države. Podobno neugodne razmere za mlade so tudi v nekaterih drugih evropskih državah, zato bo Unija z novo finančno perspektivo podpirala ukrepe za izboljšanje stanja, je povedal Debeljak. V začetku junija so v Črnomlju začeli gradnjo druge faze obvoznice, ki naj bi jo dokončali novembra prihodnje leto, o čemer smo že poročali. Gre za veliko in pomembno naložbo, vredno dobrih 8 300 000 evrov, a ne najpomembnejšo v črnomalski občini. Kot je na novinarski konferenci poudarila črnomalska županja, je gradnja vodovoda še vedno najpomembnejši projekt v občini. Vemo, da moramo zaključiti vodovodni sistem za občino Črnomelj v prvi fazi 62 km in seveda tudi nadaljevanje vodovoda, se pravi nadaljnih 22 km, za kar je veliko aktivnosti vključeni skupaj s sosednjima občinama, seveda za podpis aneksa. Podpisali naj bi ga že prihodnji mesec in tako zagotovili dodaten denar za dokončanje vodovodnega sistema v občini. Seveda druga izredno pomembna investicija, ki jo nadaljujemo, je kanalizacija na področju Vinice, gre za drugo fazo, se pravi tudi vredna čez 1 000 000 evrov, ker bo tudi občina veliko prispevala zraven, ker se je delež sofinanciranja iz regionalnih sredstev tudi zmanjšal zaradi manjše vsote denarja. Letos pa načrtujejo še več manjših, a za življenje ljudi zelo pomembnih naložb. Gre za energetsko sanacijo osnovne šole Milke Šobar-Nataše, osnovne šole Vinica, nadaljevanje z investicijami v samem zdravstvenem domu Črnomelj in pa seveda tudi na športnem področju izgradnja igrišča na Čardaku. Radi pa bi tudi do konca posodobili igrišče na Vražjem kamnu, kjer so že položili umetno travo, a manjkata še javna razsvetljava in ograja, zato se na igrišču dela škoda. Jeseni naj bi končno začeli tudi celovito obnovo Prešernove ulice. Projekt vreden 706 000 evrov vključuje obnovo 480 metrov cest s pločnikom in gradnjo vse pripadajoče infrastrukture. Do oktobra pa naj bi končali 680 000 evrov vredno obnovo ulice pod gostom. Na Bučki zaključujejo naložbo v cesto od Dolenjih Radulj proti Dulam. Obnovili so približno 0,5 km dolg odsek, hkrati pa asfaltirali še del odcepa proti Štritu. Cesto uporabljajo predvsem prebivalci okoliških vasi, pa tudi veliko kolesarjev, saj se večji del ceste vije skozi gost. Ja, tle smo naredili rekonstrukcijo obstoječe ceste, iz 3 metrov smo razširili na 4 metre, seveda smo postorili vsa ustrezna odvodnjavanja padavinskih vod in seveda ustrezne mulje naredili, tako da je cesta sedaj na širini 4 metrov. S tem so poskrbeli za večjo varnost, dodaja.
Obnova tega cestnega odseka je bila sicer v občinskih načrtih že od leta 2006, na vrsto pa je le prišla v letih 2012 in 2013. Glede na to, da so tudi nekako cene, da je bil ugoden izvajalec, smo lahko naredili nekoliko več, skupna vrednost pa presega 111 tisoč evrov. Glede na potrebe tamkajšnjih prebivalcev, na občini načrtujejo, da bodo v prihodnje obnovili tudi cesto proti Štritu. Upam, da bomo v prihodnje lahko obnovili še kakšen del, sicer moramo se zavedati, da sredstva so zmanjšana na vseh področjih, nekaj odsekov je še v makadamu, tako da se bomo trudili, da bomo najprej še tem, ne. Leto so sicer v tamkajšnji krajevni skupnosti vlagali tudi obnovo kulturnega doma in igrišče pri osnovni šoli. V sklopu novomeških poletnih večerov se je odvilo drugo srečanje na temo Novega mesta in njegovih prebivalcev. Gosti pogovornega večera so pa berkovali po spominih iz življenja v Novem mestu pred letom 1945. Spomine na novomeško mladost so tokrat obujali skozi štiri različne teme. Življenje ob Krki, novomeški glavni trg, novomeške avtoritete ter mladi in prosti čas. Prav življenje na Krki, čovnarjenje. Torej, mladina, ne samo, da smo s Krko živeli vsa poletja, tudi vreme, mislim, da je bilo takrat nekaj poletij toplih, tako da smo plavali od izpod Novoteksa do tle do Žage, čez celo mesto. Kopališče na Krki je nekdaj tako predstavljalo pomemben del življenja v Novem mestu. Plavanje po širini zelene lepotice je pomenilo velik korak v posameznikovem odraščanju. Če si pa hotel biti potrjen, kot da si iz majhnega otroka postal dekle ali fant, si pa mogel preplavati Krko in to pred pričam. To je bila taka navada. Tudi druženje mladih je bilo včasih nekoliko drugačno. Po 8 uri so morali biti doma. Vstopa v lokale navadno niso imeli. So se pa družili predvsem na Loki, Marofu in Sokolskem domu. Tam smo hodili tudi v kino in imeli smo naraščajniške karte na Puza Stojn, in, ampak ne zvečer, nismo smeli, samo popovdan ob 4. Je bilo pa družinsko življenje veliko bolj pristno kot danes, dodaja Bačarjeva. Včasih je pa družina živela in smo se šli igre, smo se šli, ne vem, kaj bi rekla, resnično družinsko življenje, obvezni skupni sprehodi ob nedelah, ne? In tako naprej, tako da je bilo čist drugače. Tovrstni spomini na preteklost lahko tako nemalokrat pokažejo negativne plati današnjega hitrega tempa življenja. Gasilsko društvo Stopiče je v svoji stoletni zgodovini doživelo marsikaj. Še posebej pestra pa so bila obdobja ob prvi in drugi svetovni vojni. Danes v društvu obeležujejo to pomembno obletnico, ponosni na minulo obdobje in usmerjeni v prihodnost. V tem letu so obnovili gasilski dom in sicer del strehe in fasade. V društvu zauzemamo 150 članov, od tega se nam je pridružilo zdaj kar velika številka mladine. Tudi pozivamo jo, da se nam tudi pridruži. 100 let neprekinjenega delovanja navdaja s ponosom in s tem, ko so 100 let upravljali svojo obveznost, daje tudi obveznosti, da bodo to delo kvalitetno upravljali naprej. Stopiški gasilci največkrat posredujejo v lokalnem okolju. Naše gasilsko društvo Stopiče posreduje večinoma v požari travniških. Mogoče zdaj bi lahko izpostavil tudi eno, ki smo sodelovali na prometni nesreči oziroma v samožigu avtomobila. V Gasilski zvezi Slovenije so ponosni na dosežke v zadnjih letih. Vedno se da kaj izboljšati. Načeloma je gasilstvo v Sloveniji dobro urejeno. Muči pa nas nekaj stvari, kot so status gasilca, potem plačevanje določenih dejatev tudi v veselicah, ker te mi le upravljamo prostovoljno svoje delo in večino sredstev se pridobimo z lastnim delom, torej da se mnogo izboljšati. V Stopiškem društvu pa nameravajo v prihodnjih 5 letih zamenjati vozilo. Mednarodna produkcija Jazz in ti že 14. leto bogati lokalni, nacionalni, pa tudi mednarodni kulturni prostor. Njeno jedro je največja glasbena delavnica te vrste v Sloveniji, poleg tega pa obsega tudi festivalske koncerte in nacionalno skladateljsko nagrado.
Dolenjska prestolnica bo teden dni zopet preživela v ritmih džezovske glasbe in vsega, kar je povezano z njo. Na sami delavnici je približno 60 udeležencev iz različnih držav. Vsi so zelo, bom rekel, bogatim glasbenim predznanjem prihajajo, kar pomeni, da lahko pričakujemo kar nekaj dobrega muziciranja, tako na jam sessionih kot na sami delavnici. I had to audition the drummers this morning. Preizkusil sem bobnarja in moram reči, da je raven njihovega glasbenega znanja visoka. Bilo je zabavno, navdušeni so. Vedno se dogajajo nove stvari, nova prijateljstva in pričakujem veliko odličnih reči od letošnjega festivala. Program letošnjega Jazzintija bo nekoliko drugačen, kot so ga bili obiskovalci vajeni v zadnjih nekaj letih. Večinoma vsi koncerti, razen dveh izjem, so take improvizacijske narave, ne? Skratka, gre bolj za jam sessione, gre za spontano muziciranje, sprotno nastajanje glasbe, se pravi nekako tisti biti jazza. The team has been doing a great job. Like you say, every year it's developing. Ekipa opravlja sijajno delo, vsako leto očitno napredujemo. Nivo študentov in mentorjev je vedno boljši, tudi tehnična podpora, vse teče povsem gladko. Vse skupaj ima že kar nekakšen družinski pridih. Poznam ljudi v tem čudovitem mestu in tudi ta napredek na socialnem področju mi je zelo všeč, dodaja Middleton. Še šport. Novomeški ženski odbojkarski klub je v svoji zgodovini posegal po najvišjih mestih v državnem prvenstvu. Zadnja leta pa zaradi pomankanja sredstev za klub igra mlad, domači kader. Kakšna pa je prihodnost ženskega odbojkarskega kluba TPV, razkriva Jure Marolt. Dekleta so že začela s priprave na novo sezono. V lanski pa so zdaleč najmlajšo zasedbo v drugi odbojkarski ligi dosegle lep rezultat. Lani smo prišli na prag kvalifikacij za prvo ligo. Če letos nadaljujemo s takšnim delom kot lani, ne, potem imamo realne možnosti, da se spogledujemo tudi z eno stopnico višje. Bolj ko je igrana ekipa, lažje in se mi zdi, da ker smo zelo mlada ekipa, da tudi vsako leto bolj napredujemo in pač bolj ko se poznaš, lažje, tudi ekipa je bolj povezana in se mi zdi, da na tekmah je tist ekipni duh, ki šteje. Žal je stanje tako, da generalni sponzor ni več sposoben vlagati denarja v šport, pravi Vernik. Na kakšen način bi uspelo obdržati dejavnost ženske odbojke? Naslovili smo eno pismo na en zelo pomemben naslov. In 130 mladih odbojkaric čaka, če bo mogoče v Sahari se našla kakšna kaplja vode in pomagala ženski odbojki do preživetja. Naša ekipa je dozrele. Punce stare od 16 do 20 let so pridobile na moči in se bodo lahko še bolje kosale s tekmicami, dodaja. Mi pa dodajmo le še željo, da bi bil današnji večer čim bolj prijeten. Nasvidenje spet jutri.